Gre tudi za predstavitev vašega delovanja, ne? Za možnost dobro, v bistvu dobre reklame z vašega delovanja. Ne, vete, to, kaj mi počnemo v društvu, je nekačin del ene skupine ljudi, kajti pa pomeni ideje, za katere se zavzemamo, so univerzalne. In to velja za vse družbene skupine in na nekačin je moja kandidatura samo logično nadaljevanje tega, kar počnem. Kajti politika nas je tako in tako obravnava in prav je, da se tudi mi vključujemo v njo, zato da ne bojo politične elite odločile in govorile na mesto nas, ampak da bomo skupaj sooblikovali mesto našo prihodnost. Bi kandidirali tudi v primeru, da bi imel predsednik oziroma predsednica pri nas večje pristojnosti, kot jih ima sedaj? Ne vem. Jaz sem se zavedam, da predsednica oziroma predsednik ta institut ne nudi velikih pristojnosti. To se zdi ena prvi pogled, kajti se ima predsednica dobro vizijo in vsebino, lahko zelo pomembno vpliva na to, kaj se v ljudi v bistvu postavlja na dnevni red. In zato mislim, da ta funkcija, kljub temu, da se govori, da nima velike pristojnosti, je pa visokega etičnega pomena in ima visoko v bistvu avtoriteto in ugled v družbi. Tako da to ni moja stvar. Ena od pristojnosti, ki jih ima predsednik oziroma predsednica, je tudi vrhovna poveljnica vojske. Zanima me vaš odnos do vojske in če sem zdi v redu vloga, ki jo ima vojska v družbi. Jaz nisem vodila za vstop v NATO. Želela bi si, da Slovenija bi imela toliko pouma, da bi postala demilitarizirana država, kaj ne nazadnje Slovenija, ko se je osamosvojila, ni imela vojska, torej postali smo samostojna država brez vojske, nihče nas tudi ne ogroža, torej ni nekih objektivnih razlogov, da bi potrebovali neko močno vojsko, sploh pa ni razlogov, da bi pač bili del vojaške korporacije, ki vemo, da pač rabi predvsem mlado meso, da ga pošilja na teren in seveda tudi ozemlje, na katerih pač lahko svoje baze plačila in države, v katerih lahko svoje orožje predaja. Če pa ratam predsednica, pa seveda bo mogla svoje dolžnosti in obveznosti izpolnjevati v skladu pač zakonodajo in ustavo. In to bo pač tudi počela. Bi se v primeru izvolitve zavzemali za preusmeritev dela sredstev iz vojske v druge, morebiti bolj vitalne sfere, družbene sfere? Vsekako, to pa se zdaj v vojski dogaja je v bistvu ena farsa. Vojska bi mogla biti zgled nekega reda in urejenosti disciplinje. Mi se zavzemamo in smo, da tudi vojska je pa čisto vse nekaj drugega. Vestijo se apel za apel. Mi se ne odgovarja in ne odgovorja. Tako da tukaj bi bilo treba veliko postoriti, predvsem pa gledati tudi na to, kateri stroški so upravičeni. V bistvu se kupuje neko opremo, orožje, bolnice, skratka, kup nekih stvari. Vojaki sami imajo pa zelo majhne plače. Tako da je tukaj zven osnovni paradoks. Kako pa se gledate na stanje v Sloveniji, ko vemo, da je vedno večje število ljudi
zaposlenih, ampak krati je vedno večji del teh ljudi zaposlenih zgolj za določen čas. Kaj lahko to v prihodnosti prinese v Sloveniji? Ja, če ne bo radikalnih sprememb, ta trend gre vedno na slabše. Ker vidimo, da vse reforme vlade gredo v korist kapitala in tisti, ki imajo kapital v lasti, torej elit, ne pa v korist ljudi, državljanke državljanov, tako da je sojevanje vedno večje. In socialna država se bo začela velika izginja. Temu je treba narediti konec, postaviti treba meje in začeti narediti neke nove temelje za neko novo socialno in demokratično državo. Vemo, da se zauzemate za preusmeritev zaposlovanja hendikepiranih na običajna delovna mesta. Kako konkretno bi lahko to dosegli? Ja, tukaj obstaja več načinov, predvsem z vlastnim zgledom, potem pa tudi s podpirami delodajalcev, v bistvu tudi osveščanjem tako hendikepiranih kot delodajalcev in s konkretnimi drobnimi v bistvu spremembami v družbi, ki včasih tudi več ostanejo. Na nazadnje je pa treba poskrbeti najprej za tudi dostopnost delovnega okolja. Veliko omenjate hendikepiranost psihično in fizično oziroma telesno in me zanima, kako gledate na, kakšno vaše mnenje o stopnji obravnave, ki jo lahko v Sloveniji osebe dobijo, kako bi spremenili pogled državljanov, ki iz neke, se mi zdi, obsedenosti z skrbjo za samega sebe, izhajajo na to, da ljudje, ki pa sami zase niso zmožni poskrbeti zaradi različnih razlogov, niso enakovredni. Kako bi lahko to spremenili, ta pogled? Ja, rejte, mislim, da je hendikep moja prednost, zato se nekateri na tem čudijo, ker mi je dal v bistvu neke izkušnje, ki mnogo ljudi ima izkušnje in tudi moč, da se bojim, da nisem zelo dušna tudi do tih problemov, da vem, kako pomembno je biti aktiven in se ne pripustiti, da ti nekdo spravi pot. Kaj si mi vprašal? Se nekaj? Kako vplivati? Potem v bistvu izhajate iz tega, da bi z lastnim primerom vplival na zavest ljudi? Ja, nekako z lastnim primerom, mogoče to kljub vsemu ni dovolj. Treba je zavračati to mišljenje, da nekdo, ki je drugačen, nujno potrebuje usmiljenje in pomoč. Potrebujemo enake možnosti, potrebujemo priložnosti. In to je vse. Pravice in odgovornosti pa morajo biti vse enake. Potem me pa še zanima, se vam zdi, da je pomembno za politiko oziroma za celotno družbo, da so ženske in moške enakopravno zastopani v politiki? Ja, seveda, mislim, da pa pri tem morajo tudi najprej ženske narediti odločilne korake. Tukaj vidim, časi, ko sem v državnem zboru, še tisto malo žensk, ki je tam, se nekako postavljajo v drugo vrsto, pogosto vtisnejo, ko je govor o pomembnih temah, imajo tako in tako v obravnavi ne določene teme. Skratka, mislim, da tukaj treba bolj odločno nastopiti proti tem praksam. Poproste rešitve verjetno ni, ne? Tako da